V Koroškem triatlonu z mano tudi predsednik Zveze športnih društev Ravne na Koroškem, gospod Miran Klančnik. Predajamo mikrofon, da tudi on vam zaželi dobrodošlico in morda poda še kakšno tehnično, logistični napotek. Zdravo. Pozdravljeni v imenu Zveze športnih društev Ravne na Koroškem in tudi v imenu plavalnega kluba Fužinar, ki je formalno organizator današnjega tretjega koroškega triatlona. Jaz upam, da se boste vsi tekmovalci, pa tudi spremljevalci na Ravnah dobro počutili. Upam, da se boste dobro počutili v bazenu, ob kolesarjenju in seveda na samem teku po Grajskem parku. Mogoče bi rekel to, da posebej pazite na tistem kolesarskem delu proge oziroma današnje prireditve. Kot vidite, nam malo nagaja vreme, kar pomeni, da je cesta mokra, tako da sploh pri spustih, tam kjer so, bodite posebej pozorni, bodite pozorni tudi v nekih vinkih ridah. Imamo sicer odločbo o zapori ceste, torej cesta je, bom rekel, občinska cesta je zaprta, ampak mogoče vseeno lahko kak avto se kje prikrade na traso, zato prosim pozor. Glede enega dela tele kolesarske trase vas moram posebej opozoriti. Po glavni cesti, državni cesti, to je cesta iz Raven proti Kotlam, tam nimamo zapore in vozite v skladu s cestno-prometnimi predpisi. Vi, ko boste pripeljali tudi dol na Ravna še v Gramoznico, to je eno naselje, tam se priključujete na tole glavno cesto. Tam stoji redar in tisti redar bo ustavljal vozila, ki bo je pripeljala iz Ravnskega trga. Torej tam, bom rekel, ni vam treba biti, ne vem, kako pozorni, mogoče vseeno malo levo pogledate, ampak tam bo nekdo stal in bo ustavljal vozila, ki bo je pripeljala. Na kar peljete proti naselju Javornik in pač naravnost po cesti proti Kotlam. To je državna cesta, zapore nimamo in vozite torej v skladu s cestnimi prometnimi predpisi. Ko pripeljete v Kotlje, naselje Kotlje, se zavije desno, iz glavne ceste zavijete na stransko cesto, od tam naprej imamo spet zaporo in tam pa potem začne se trasa dvigovati in to je edini vzpon razen Javorniškega na današnji trasi. Ko pripeljete na vrh tega vzpona, tam bodo videli na levi strani eno cirkvico, se zavije, to je naselje Šrotnek, tam zavijete desno proti Ravnam, oziroma proti naselju Čečovje. Tule bodite pa posebej pozorni, ker je seveda pač spust, cesta bo mokra, tako da mogoče vozite bolj po desni strani cestišča, ne po sredini, oziroma boh ne dej, kakje ride prejad sekar pa to, ne. Ko pridete, ko se spustite iz Šrotneka, pripeljete na naselje Čečovje, in tisti, ki boste zdaj tekmovali v supersprint triatlonu, delate torej en krog in na tem prostoru, tule pred nami, tam, ko je tisti prometni znak, zavijete levo in sem v cilj. Tekmovalci sprint triatlona pač delate dva tale kroga. Pomeni, da tisti sprint triatlonci, ki boste prvi krog pripeljali, peljete normalno proti trgu dol po tej glavni cesti in zopet zavijete, bom rekel tudi pri tej hiši Žunko, ta prva hiša na desni strani, zavijete v Gramoznico in pol delate še en krog. Jaz bi vas še enkrat v imenu Zveze športnih društv oziroma plavalnega kluba vse prav lepo pozdravo. Vam želim eno prijetno tekmo, ali en prijeten triatlon. Ne bi rekel, da ne preveč tekmovati, da se ne preveč gnati, ker ko ste na trasi, se vsi ženemo ali vsi ženete. Tako da, previdno, v tekmovalnem duhu, in vam želim eno prijetno prireditev. Hvala. Hvala lepa predsedniku Zveze športnih društev Ravne na Koroškem. Z nami tudi delegat na tekmi Mitja Dečman, morda sekundo dve še pozdrav. Deset minut manjka do prvega štarta, briefing pa bomo izvedli na bazenu. Samo Jenič, kot član plavalnega kluba Fužinar z dolgoletnimi izkušnjami v triatlonu. Morda, gospod Samo Jenič, kratek pozdrav tudi z vaše strani, še kakšen napotek? Ja, lep pozdrav vsem. Prosim, kar si na bazen, bomo tam vse še potrebne informacije dali, pa pazite na cesti, ker je res polsko.
Lepa hvala, uspešno. Z nami je tudi delegat na tekmi, gospod Mitja Dečman, še njega povabim pred mikrofon. Lepo pozdravljeni, gospod Dečman, še morda beseda dve iz vaših ust. Ja, prvo pozdrav vse, drugo pa vreme je deževno, cesta je spolska, zelo obitokovalce, da so pozdivi na koleso, ker da ne bodo pacov prihajali pod tega. Lepa hvala tudi gospodu Dečmanu, če se spomnite, vsi tisti, ki ste lani bili z nami, nam je bilo zelo, zelo vroče, danes pa torej malo bolj mokro in kot rečeno res opozorilo na Spolski cesti. Prepričana sem, da boste zmogli in da ste pripravljeni tekmovati na takšnih izzivih v kakršnemkoli vremenu. Manjka še 10 minut do briefinga, prosim vse tekmovalce za prvi štart. Super šprint triatlon, triatlon za vsakogar, da se dobimo zgoraj na bazenu, torej čez minutko na bazenu, točno ob 11. pa štart. Prijazno dobrodošli na Ravnah na Koroškem pod Uršljo goro, obeta se nam tretji koroški triatlon. Pa cesta je spolska, ne? E tam je 50 čez Brdinje, no, ok, več Zelo kolo voste en krok, potem tečete tle, ko prijete nazaj, grete isto, ko ste venšli iz kolesa, grete noter, odložite kolo in pri tej mareli, grete tle po stopnicah in naredite dva kroga. Prvi krog grete tle po sredinskem koridorju, grete po cilj, grete pa tam skrajno desno in ste v cilju. Pa vsi morate imeti številke okrog pasa, da bojo potem lahko vas pričekirati. Ko prijete v cilj, mora biti številka spredaj. Zdaj imamo pa še eno minuto do štarta, zato pejte samo proge, pa neče plavati. Boči, jaz bi sam še enkrat podaril. No. V vinti so spolski, ponekod je zebra, tako da paste. No. Proga je dosti zahtevna, da lahko na vzgor vse dobite, kar boste na vzgor. Priključite prav na glavno cesto, kateri sledite vse skozi do vcepa desno ulkotnja. Po približno kilometru spona zavijete desno, kjer sledi spust do naselja Čečovje in mimo menjalnega prostora. Menjalne številka 95 se je ravno kar priključuje tudi v ki vas bo seveda pravilno usmeril, če ne bo kaj šlo pravilno in tudi v ciljni areni je gospod Samor, tako da vam pomagajo pri vseh točkah.
skozi. Čeprav smo danes na triatlonu na Ravnah na Koroškem, pod Uršjo goro se družimo že tretje leto za povrstjo, izvajamo tretji koroški triatlon. 5 minut približno nas čaka samo še do štarta, tako da prosimo vseh 26 tekmovalcev, 26 udeležencev tretjega koroškega triatlona v kategoriji šprint triatlon, ljudno vabljeni na briefing na bazenu. Tam vas čakajo sodniki, potem tudi delegat na današnji tekmi. Skratka, čez minuto prosimo, da se počasi pomaknete na bazen, kjer bomo opravili današnji briefing za šprint triatlona, ki se bo izvedel točno ob 13. uri. Želimo vam uspešen izziv,
na katerega ste zagotovo dobro, če ne celo odlično pripravljeni. Vidimo se čez slabi dve uri ponovno na cilju v menjalnem prostoru. Naj vam bo voda ravnopravšnja, cesta, kolesarska proga, čim bolj suha, čeravno je dobro namočena, naj bo varna in seveda še zadnji izziv, spom po stopnicah in tek naj bo ta pravi za vas. Vidimo se čez dve uri v ciljni areni. Srečno! Potem seveda še trije krogi teka.
Mimo bazena v mestni park in vidimo se zopet v menjalnem prostoru. 21 udeležencev je štartalo do povdne ob 11. Uspešno so vsi premagali svoj izziv. Danes, oziroma ob 13. uri vas je štartalo 26. Ker je triatlon zahtevna disciplina, pravimo, da ste zmagovalci. Dajmo!
Piše se nedelja 19. junija v organizaciji plavalnega kluba Fužinar triatlonske sekcije smo izvedli tretji koroški triatlon. Ob tem se še enkrat zahvaljujemo organizatorju, gasilcem, reševalcem in ostalim prostovoljcem, ki ste aktivno in uspešno sodelovali pri izvedbi. Sponzor današnjega triatlona je gospod Miran Kos in Petrol Energetika. Vsem še enkrat iskrena hvala. En aplavz prosim. Za nami je prijetno športno druženje, za tekmovalkami in tekmovalci tudi izjemno naporen izziv. Spoštovane triatlonke in triatlonci, uspešno ste premagali tretji koroški triatlon. Zmagovalci ste prav vsi. Na štartu super šprint triatlona je ob 11. tekmovalo 21 tekmovalcev skupaj s štafetami. Ob 13. uri pa je na šprint triatlonu tekmovalo 26 tekmovalk in tekmovalcev. Čas je, da oznanimo najboljše v posameznih disciplinah. Priznanja in medalje bodo podeljevali, ter pokale seveda. Mitja Dečman, delegat na današnji tekmi in predsednica triatlonske sekcije Leja Kos. Disciplina triatlon za vsakogar in štafeta. Starejši deklice in dečki. Deklice. Prvo mesto, oziroma tretje mesto. Tretje mesto, Gaja Tušek. Iskrene čestitke, Gaja. Drugo mesto, Daša Tušek. Čestitke Daši. In prvo mesto, Katjuša Slodej. Še fotografija. Ženske posamezno. Drugo mesto, Leja Kos. Čestitke predsednici triatlonske sekcije Ravne na Koroškem v okviru plavalnega kluba Fužinar. In prvo mesto, Maruša Mlinar. Iskrene čestitke, še fotografiranje. Čestitke. Moški posamezno. Tretje mesto, Silvester Oswald. Čestitke, Silvo. Številka 11. Drugo mesto, Marko Kobold, številka 16. Čestitke, Marko. In najhitrejši med hitrimi, številka 24, Tomaž Rotovnik. Čestitke. Na vrsti so najboljši pri štafetah. Tretje mesto, številko 20 so nosili. Žan Rezar Lesnik, Tine Rotovnik, Jan Koko. Čestitke.
Drugo mesto, številka 7, Marko Pavljeković, Ana Štern, Lea Ramšak. In prvo mesto pri štafeti, Nec Pušnik, Grega Pušnik, Sašo Jehard, Vuzenica. Iskrene čestitke, fantje. Ženske, absolutno. Tretje mesto, Lea Kos. Čestitke, Lea. Drugo mesto, Maruša Mlinar. Čestitke, Maruši, številka 19. In najhitrejša, absolutna zmagovalka, Katjuša Slodej. Čas Katjuše Slodej, absolutne zmagovalke, je bil 38 minut 30 sekund. Bravo, Katjuša! Moški, absolutno. Tretje mesto. Silvester Oswald. Čestitke, Silvo. Dve enici sta ti prinesli srečo. Čas 37.50. Drugo mesto, številka 16, Marko Kobold. En aplavz za Markota. In absolutno najhitrejši, čas 37.30, številka 24, Tomaš Rotovnik. Tretje mesto, Boris Glibe, številka 59, Fužinar, 1.22.56, čestitke, Boris. Drugo mesto, Hinko Pepevnik, številka 48, Fužinar, 1.18.39. Najhitrejši med veterani 2, Luka Leitinger, 1.13.19. Čestitke, Luki. Bravo, fantje. Veterani 3, naslednja disciplina. Drugo mesto, Sašo Sirk, dva udeleženca v tej kategoriji. Sašo Sirk, 1.20.36. Iskrene čestitke, Sašu. Bravo. In prvo mesto, številka 36, Miran Kos, Fužinar, 1.12.39. Čas zmagovalca med veterani 3, 1.12.39. Iskrene čestitke, članice 2, drugo mesto, Anja Srebotnik, številka 47, Anja Srebotnik, Fužinar, 1.35.07. Čestitke, Anja. Prvo mesto, Jana Makuc, Kotlje. Ravne, domačinka, številka 42, čas Jane, zmagovalke, 1.27.19. Iskrene čestitke, Jana, čestitke obema dekletoma. En aplavz, prosim. Absolutni rezultati tretjega šprint triatlona. Tretje mesto, Tina Petrič, Trbovlje, teka utrip. 1.22.49, Tina Petrič, številka 57. Drugo mesto, številka 58, Tjaša Kmet,
Velenje, Trbovlje, 1:18:09. Najhitrejša med ženskami nosi številko 61. Nada Rotovnik-Kozjek, TK Telemach, 1:15:39. Rezultat Nade zmagovalke, 1:15:39. Absolutni rezultati tretjega šprint triatlona, moški. Tretje mesto, Peter Harnold, Maribor Tuštin, številka 55, njegov čas, minuta 0:03, 1:03:53, torej 1:03:53. Drugo mesto, številka 29, Mitja Mori, TK Telemach, 58:43. Najhitrejši med moškimi, absolutni zmagovalec, prihaja iz Maribora, Tuštin, Nik Kojc, 57:03. Bravo, Nik, Mitja, Peter in bravo, dekleta, Nada, Tjaša in Tina, absolutne zmagovalke. Na odr vabim še absolutno zmagovalko in absolutnega zmagovalca, da prejmeta tudi pokale. Torej vabim ponovno Nado Rotovnik-Kozjek in Nika Kojca, da prejmeta še iz rok organizatorja pokal, zaslužen pokal za današnji izziv, za današnji trud. Iskrene čestitke, tako pa izgleda ta najhitrejši in najhitrejša na Ravnah danes, to nedeljo. Bravo, bravo! Podelili smo zadnje priznanje na letošnjem tretjem koroškem triatlonu, ki se je tretje leto zapovrstil odvil pod Uršljo goro. Sicer pa upamo, da ste zadovoljni s svojim rezultatom in da se prihodnje leto zopet vidimo, nasvidenje in ponovno nasvidenje zopet prihodnje leto. Kje drugi kot na Ravnah nad Koroškem, do takrat vam pošiljamo prisrčen, deževen, športni pozdrav. Srečno in varno pot domov želimo.